studijski krožek Tišina deluje v občini Tišina že 23 let. Kmečkemu prazniku ali svetku smo se pridružili lansko leto, ko smo v septembru izvajali različne dedavnice ročnih del, predvsem iz naravnih materialov. Drugače se pa trudimo vsa ročna dela, ki so jih nekoč izdelovali na kmetijah, obujati in predvsem učiti mlajše rodove. In to je naše darilo za mamce.